Snemamo tretjo epizodo medijskega dne. Pravkar smo pri koči, kjer je naša glavna igralka pobegnila. Stay tuned. Katja je zelo dobro odigrala, moram reči. Je ful. Smo to iz transko, je zelo dobro izpadla. Ne, pozabil si. Enak sis, ki je še noter, ki ful skoči čez ograjo in hoče biti v kadru dlje kot bo, ne? In to je pač Aljaž. Ustvarjalci Ironmana, gledajte, pazite na njega. Dej, vem, če ti je všeč biti akcijski junak. Zelo mi je všeč biti akcijski junak. Mislim, da veliko svojih čustev dam v vlogo. Najbolj me skrbijo klopi. Ampak, ja. Ampak, mislim, se da svoje srce noter in čustva in da bo odličen film. Poškodba na snemanju. Ne bom sporta. To je moj soigralec. Mina sva soigralca. Oj. To je glavna igralka tukaj. To sta moja mučka. Midva jo bova ugrabila na svojo žez. Zdaj bova še enkrat. Najprej na začetku me malo zanesli kamero. Ampak zakaj vsi teče v stran od tebe? To zdaj tak izgleda, oni teče v stran, ampak če teče ful dolgo stran od mene, eventualno na koncu priteče k meni. Viš kak zemlja okrugla. Je, meni je bilo cool, ko pa te balek. Meni ni bilo cool. Pa po kolenu, prav ono, prav tam, ko moraš udariti človeka na bližji. Da mi je. Ajde, zdaj preko, da bili res ti slab izvajalec. Res je. Da ti si slab te. Ej, kje špičke, nekaj imam za vas. Kaj ima za nas? Mitralesko! Dej ga not, pa da ne rečem, da je čisto to prosti. Lej, če ni Sovič, pojna voda. Gledamo, kaj ste ravno kar zgodili? Skoraj sem padel. Zakaj? Ker sem... Ne vem zakaj, ker ne morem stvari pustiti na mir. Ob kaj si pa padel? Ob neko... Da, nek ostanek drevesa, ki ga je nekdo neprimerno položil pred moje noge. Zakaj pa ga dal kaj? Zato, da bi Alex padel, ampak sem jaz padel. It's a classic trick. Zato mi igraš v filmu? Ne. Ne še. Ja, najprej smo pač snemali v tisti hiški, na začetku gozda, kjer smo posneli anogram, kako pobegne iz nje in midva z Aljažom sma izsledila. Bilo je ogromno problemov. Pač tile seksi možje so delali precej sranje, zato ker so bili neorganizirani. Ne, moram reči, da je to bila izjava. Spet smo dokazali, da en snemalni dan pač ne posname vsega. Gozni pornič ne bi bil. Ja. Tega jaz ne bi bil. Ja, zdaj tak je. Lahko bi pa black metal video spot posneli. V hosti. V hosti, ja. To bi šlo. Irokezo ima pera zle. Ne, jaz bom zdaj Simona udaril, prosim, če to postaneš. Ja, danes je bilo naporno, moram reči, da bilo je lepo. Smo delali, mislim, da smo dobro naredili in mislim, da moramo tako naprej.